vami je gostitelj Bojan Požar. Drage gledalke in gledalci, dobrodošli v oddaji Požar je pot. Danes je z nami glasbenik, pevec, eden izmed najbolj znanih televizijskih obrazov z področja resničnosti šovov in morda bodoči poklicni politik, morda bodoči poslanec, gospod Goran Bryščanski. Rekel sem gospod Goran Bryščanski, ker to se spodobi za bodočega poslanca, ne? Aha. Daj mi povej, Bryščanski, ne? Odkud ta primer Bryščanski? Veliko sem prebral te, ampak to pa nisem zasledil. Glede na to, jaz očeta nisem poznal, ne? Tako da čisto 100% ne vem, ampak mislim, da bi mogel biti mađarski. Je pa očetov primer. Ja. Mislim, bila se ugibanja, da je poljski, da je ukrajinski, da je hrvaški, da je ne vem, ampak pa na koncu smo ugotovili, da nekje z mađarske izhaja. Mislim, jaz se bojo čujem, ko praviš, bila so ta ugibanja. Mislim, kdo je to ugibanje? Jaz pa moj brat. Mama, kako? Jaz pa moj brat, tako je. Pa vam to, mislim, mama ni povedala, kako? Mama tudi ni vedela čist konkretno, ne. A kako pa je prišlo do tega, mislim, da? Kaj, do česa? Da mama ne ve točno, odkot recimo priimek. Ja, kako ona dva, mama pa oče sta v bistvu se zelo hitro šla, potem, ko sta se spoznala, tako da ona je nekako trdila, da je on govoril, da je to hrvaški priimek, ne. Ampak zdaj pa sva midva s bratom googlala na veliko in sva ugotovila, da je to nekako iz mađarske izhaja ta priimek. Zdaj pa mađarski ni, ne. Naski je nek slovanski priimek, tako da pa sva ugibala naprej. Je mogoče poljski, je mogoče ukrajinski ali kaj še nje. Tako da še danes ne veva 100%. Čak, ti nimaš dobenih stikov z očetom ali kako? Oče je umrl. A si, mislim, si imel ne, stike? Ne, nisem imela nobenih stikov. Da nikoli nisi srečal ali kako? Srečal sem ga, mislim, ker sem bil majhen, sem ga ene parkrat videl sam. On je nekako prekinil stike z nami, ne? Tako da nisva imela stikov, no. Nisem vedel za to tvojo izkušnjo, no? Ja, ja. Ampak je to kaj vpliva tako, mislim, na te? Sigurno. Če odraščaš brez očeta oziroma brez neke take figure, nimaš nekako niti enega vpogleda v to, kako funkcionira ta dinamika v družini med moškim in žensko in potem tudi lastne identitete nimaš že v štartu, ne? Tako da moraš iti, ne vem, dati čuda Boga sveta čez in enih izkušenj, da nekako samega sebe najdeš. Ampak ne zdi se mi pa tako, no, bi rekel, nek mami sinček, ne? Nimam ne, tega vtisa. Deleč od tega, ja. Ja, midva z mamo seva nekako bila na bojni nogi celo mojo puberteto in potem, ko sem bil 18 let star, sem rekel, lej, jaz grem zdaj po svoje, po svetu, najdeti samega sebe nekako, ne? In sem pač mogel z 18 leti že sam zase skrbeti, ne? Da. Misliš, šel po svetu, kaj to pomeni, da si se odselil doma oziroma šel res po svetu? Odselil doma, ja. Sem tudi prepotoval veliko, ampak večinoma sem pač, najbolj pomembno mi je bilo to, da nekako samega sebe najdem. Tega doma nisem mogel dobiti, tako da sem rekel, nič, grem, ne. Kakšno izobrazbo imaš, mislim, formalno rečem? Osnovno šolo. Vem, da si zelo načitan, ne? Osnovno šolo, ja. Do tega še pošla, ampak osnovno šolo. Osnovno šolo, ja. Vse dodatno, mislim, vse ja. Si potem. Vse to je povezano. Jaz sem pri 18 letih, sem šel zdaj, se pravi, četrt letnik srednje šole, računalniške in potem, ker pač nisem živel doma, ne, ker sem se odselil, pač to nekako sem mogel tudi delati začeti in skrbeti zase in sem pač šolo pustil, ne. Tako da sem jo pol pustil res zazmeri. Te zdaj kaj izgral pa tako? Ma kaj pa vem, ne, ko gledam kakšne, ko so visoko izobrazeni, niti ni zelo žal. Niti ni zelo žal, ja. Poglej, bral sem zdaj, kako rekel, to tvojo glasbeno karijero, ne, estradno karijero, ne, in si bil kar uspešen glasbenik, ja. Sosič in tako dalje, ampak pos pa naenkrat pustil, ne, glasbeno karijero. Mislim, kaj se je takrat zalomil pa tebi? Nič se ni zalomil. Ne, nič se ni zalomil. Jaz sem se pač začel, ne, bežati, kako. Ma niti ne, jaz sem se v bistvu zalubil. Čist preprosto. Z tega občutka niti poznal nisem prej, ne. Prej je bilo vse tako na hiter, ne, horo gremo, ne. Pa sem se pa dejansko zalubil. In pa se je v meni zbudil tist, kar nekaj otroštvo niti nisem imel, ne. Zalubil v damo, s katero imaš zdaj pač. Tako, v mamo mojih otrok. Ja. In me naenkrat vse ostalo ni bilo toliko zanimivo več, ne. Ker naenkrat je bila v bistvu družina tist, kar sem si zaželil, ne, kar je nekje v meni spal. To si bil star koliko, boj? 26, ja. In pol sem rekel, lej, to je zdaj to, ne. Ta muzika pa ta show business pa to ni tist, kar me res zadovoljuje v življenju. In nekako je bilo to boljš, ne. In sem rekel, nič, začenjam novo poglavje samo v življenju. Kaj pa tista Indija, ne? Zdaj, jaz točno ne vem, govorila sem, da si bil blazno dolg časa v Indiji. Ne? Ja. Ne vem točno, mislim, koliko časa si bil, no, ampak v Indiji sem bil 3 mesece pa pol. Ha, imel sem potem, mislim, tako, ko so ljudje pripravljali, sem izdel, da si bil malo več časa, no. Ne, bil sem 3 mesece pa pol. In kaj je to bilo, neko očiščevanje? Za me je bila, ja, Indija neke vrste terapija, ne. Jaz sem takrat,
koliko, ene dve leti sva bila... Samo to me še zanima, in to si šel kaj, zavestno v Indijo, zavestno na terapijo? Mene je bilo zelo, mene je zelo podrl takrat, ko sva šla ženo narazen. To me je sesul totalno in se nisem mogel nikakor pobrati. Ne? In potem sem dve leti bluzil in blodil okrog, ne? In sem nekako prišel že do te faze, da bi mogel iti na zdravljenje. Ne? Od vsega. Ne? In sem nekako si izbral, da grem preluftati svojo glavo, da grem nekam delati stran. In je Indija je takrat prišla kot naročena, ne? In sem šel tja. E, to se pravi, jaz sem bil si med neko dilemo, da greš recimo psihiatru ali kako, ne? Sem bil pred psihiatru. A si bil pred psihiatru, ja, in te napotil na zdravljenje, kako? Da bi šel prav na zdravljenje. Uh-huh. Ne? In jaz sem dejansko druga možnost pa je bila Indija, kako? Ja, jaz sem nekako rekel, šel sem pogledat, kako ta zdravljenje potekajo in sem rekel, le, to ni zame. Ne, hvala lepa, jaz moram najti eno drugo rešitev zase. V glavnem si moram spucati glavo, ne, razčistiti sam sabo in sem imel tako en občutek, da je fajn, da grem nekam delati stran. In Indija je potem, ne vem, spoznal sem eno punco, ki je rekla, jaz bi šla pa v Indijo, sem rekel, no, to je pa zdaj super in sva šla. Ja, dol sta bila kot... In dol v Indiji je tako, ne, to je kaos, ne. Tam je kaos in se ta moj kaos v glavi se mi je zdel v bistvu neprimerno manjši, kot ta, ki sem ga videl in je nekako samo od sebe se zadeva spucala. In kaj v Indiji si, recimo malo praktično, to si živel od tega denarja, ki si ga nesel zravno, da si tako, kaj počel? Ja, nisem, ne, ne moraš nič početi tam. Še ukradili so najo, pa so pol. Kaj se je pa zgodilo, vsi so pojasnili so? Mislim, ja, ste tudi prišla skupaj nazaj? So prišla skupaj nazaj, ja. Potvala so vse posod, Goa, Rajasthan, ne, tako, tako zanimiv. In zdaj mi povej, in je takrat, ko si prišel iz Indije, potem prišla ponudba, da greš v resnično šok kmetija. Ja, s tem, da ne takoj, ne, kmetija je bila pol kasnejšele, ampak par mesecev zatem. Mes je oziroma kaj... ne, let, en let potem. Mes je bilo kaj glasbe, ali ne? Ja, glasba je bila skos. Glasba je bila od samega konca te zveze naj. Ne, ne. Smo nekako se z bendom najdeli, ta pevc, ki je bil vmes. Je, tudi družino je dobil otroka, je rekel, ne moram in služba in vse. In potem smo se mi nekako spet najdeli nazaj. Ne. In smo začeli delati komade in špilati. In, ne. A je to tako kot pa športo, kaj padeš ven iz forme, recimo, ja, dolg časa? Ja. To je tako kot športnik. Ne. Športnik, ki se ne ukvarja s športom 6 let, mora kar precej časa. Isto velja za glasbo? Isto velja. Zakaj si se pa recimo ti odločil za kmetijo? No? Mislim, kako bi rekel, ti pa Arto Štern, ne, sta bila v tisti kmetiji, ja. Mislim, precej drugače, tako bi rekel, ne, vse iz vidika te, kako bi rekel, te, ja, mislim, inteligenca, ne. Meni osebno se je kmetija zdela tako zanimiva izkušnja. Ali je bil to biznis? Ma, biznis je, le, plača, ne smem povedati koliko, ne, ampak plača, to se dobro, tedenska plača, taka je ne dobiš nikjer. Se pa tako kot v Zahodu, Velika Britanija, ki ima tedenska plača. Je kar v redu, no, bom rekel, da je kar v redu. Tako da, to je bil en aspekt, drug aspekt je bil ta, da pač, ne vem, ni bilo neka monotonija je bila v življenju. Sem rekel, dajmo je probati nekaj novega, ne. In sem rekel, ja, pet. Pa to si verjetno, ne, mislim, si pameten človek, ne, ja. To si verjetno vedel, ne, da te bo ta, recimo, ta kmetija, tak resnično si šel, ne, zelo gledan, da te zaznamuje, ne. Da te ljudje potem pač, pomekli, gledajo, ne, skozi to opcijo. Ja, sem se že zdavni nehal s tem obremenovati, kako me zdaj, kako me ljudje nekako vidijo, ne. Pač si tak, kakršen si, ne. Greš, če nimaš kaj skrivati, greš, se pokažeš tak, kakršen si in to je to. Tako da, če imaš kaj zaskrivati, pa se imaš zabat, ne, pa zaskrbeti, kaj se s tem zgodilo. Če pa nimaš kaj, pa greš lepo prosto in vidiš, kaj se dogaja, ne, tečeš s tokom. A se je težko prevaditi nazaj iz kmetije v resničnost življenja? Ja. Je? Je. Je. Tam je čist drugače, tam si odklopljen od komplet vse civilizacije, ki obstaja od vseh odnosov. Pa tisto ni resnično si šel, ne? Tam je vse zrihtan. Tam je vse zrihtan. To je pogovno drugače, kot se v bistvu imenuje, kako, ne? Kako? Ki imenuje se resnično si šel, pa tisto ni resnično si šel. Ne, mislim, to je resničnosti šel, ne? Šel o neki resničnosti, ampak ni pa to, je pa delač od resničnosti, ne? A to so pač umetno ustvarjene zgodbe. Se skozi igrali, ne, kako? Niti ne, mislim, tako je, kamero ti vidiš, ne? Ki prihaja. Tako da takrat, ko je kamera zraven, se mogoče malo pretvarjaš, ampak 3 dni, pa ne moreš več. Ne? Ampak je pa to vse malo lažje, ne, kot recimo Big Brother, ja, ki je 24 kamera. Ne? Mislim, bistvena razlika med Big Brotherjem pa med kmetijo je to, da si ti v naravi. Ne? Tukaj v Big Brotherju si ti zaprto eni škatli noter in to te že samo to te napsihira. Nimaš te svobode. Ne? Tukaj si pa ti prost. Lahko greš po svoje malo, ne? Se greš malo spočiti, na travnik se vležeš. Tako da
luštno. Kako pa, prej, ko si umenil plačo, kako pa ta plača vmes prihaja? Ne prihaja vmes. Se, prihaja tam ne rabiš. Tam ne rabiš. Ja, tam rabiš, je njiva za sajenje, vse je. Ne. Ne rabiš. Ni nič tazga, kar bi pogrešal. In zdaj, ko prideš ven, ki si rekel, da je težek ta prihod. Ne? Mislim, kaj je tisto najtežje, ko prideš ven? Ja, najtežje je na to, mislim, navaditi se na to, da se moraš spet grepsti za nekaj, spet se nekaj tekmovati z ljudmi. Pa se tam so tudi veliko tekmovali, ne? Jaz ne, no. Ti si imal tiste finese v vlado, pa tako, no, ampak v principu je bilo tekmovanje, ne? Jaz sem šel prav na kmetijo, sem šel uživati v naravo, ne? Jaz sem jim že tretji dan rekel, da če se bojo tako kregali, se bojo sami s nadzavo vam pometali in so se na koncu resni. Ampak zate, potem, ko si prišel ven, ne, ja. Si celo govoril, da nekak nimaš kam zaiti, ne? Pa tudi ti si mislim, da ne veš točno, kje boš spal jutri, kaj boš jutri počel in tako dalje. Ja. To je jaz ali je bila to finta za medije? Temu se reče prekletstvo svobodnega ptiča, ne. Za me je to bolj blagoslov, kot kaj drugega, ne. Ta občutek svobode je meni najbolj pomembna stvar v življenju, tako da to, da ne veš, kje boš spal, to, če imaš tri možnosti, ni nič slabega. Katero možnosti potem izbral? Ja, no, zdaj bom ti naslovo govoril. Ja, ne, jaz nisem mislil tako, bom rekel bolj v strateškem smislu. Ne, ja, ti si samo med temi konkretnimi, kako ste mu reče, ženskami izbiral. Kako? No, to si ti rekel. Ja, ne vem, sprašujem. Ne, ni panike, no. Ni panike bilo, jaz nisem skrbel za to, ne, pač ne veš, ne, kam te v pot zanesla danes. A veš, se mi zdi, ti vi, ki... Zadnje vprašanje, no, kar zadeva ja. Resnične šove, ampak vi, ki ste sodelovali, ne samo v teh ja. Kmetij, tudi v teh ostalih šovih, ja. Tako se mi zdi, da ste neka, kako bi rekel, neka kategorija ljudi, neka subkultura. Ne. Ja. Tudi vidim v teh medijih, ne, ja. Nekateri ste znani, tako kot ti že odprej, nekateri ja. Pa niste znani, pa vidim, da se podpisujejo tako, kar bom rekel, neka Simona v oklepaju Big Brother, ne, v nekih revijah. Ja, ne. Si... A to živite tako malo skrpa, kako? Ne, mislim, to par mesecev potem, ko se zaključi šov, se še nekako družiš, pa gre vsak svojo pot. Ne. Kaj pa vem, no. To je... Mislim, ljudje te poznajo, ko te gledajo vsak dan po televiziji, ne. Oziroma imajo občutek, da te poznajo, kot da si nekak sosed, brat, ne vem kdo. In potem jim je normalno, da prestopijo k tebi in se pogovarjajo s tabo, kakor da, ne, kakor da te poznajo. Ja, ampak to mine, to zelo hitro mine, no. Mislim, vse načeljamo pri nas v Sloveniji niso ljudje neki nasilneži ali pa, da bi, ne, so dosti ljudni pa tako prijazni. Tako da to tudi turisti pravijo. A ja, tudi turisti pravijo. Ja. Dobro, sva približno do polovici vdaje, ne povemo glase, pa se takoj vrnemo. Novele. Zdaj, gledalke, gledalci, dobrodošli nazaj v vdaji Požarje pot. Pogovarjamo se z Goranom Bašćanskim, pevcem in morda bodočim poslancem. Goran, nekje v nekem intervjuju si izjavil, da če te kaj iznevira, je to politika. Ja. Drži? Ja. Ampak potem si pa šel ustanavljati svojo stranko, ne? Junija letos, ne? Zveza za voljo ljudstva. Ja. V bistvu ni bila stranka, ampak je bilo neko gibanje. Takrat, okay, pa kaj se recimo, nekaj se moje vse tako bom rekel zgoditi, da nekdo pač je nek pasionirani ljubitelj politike, pa ga politika nervira, ne, tako kot praš tebe, in da ga je potem vstopiti tako noter, da začne, bom rekel, ustanavljati neko stranko ali društvo ali kako, neko organizacijo. Če hočeš kaj spremeniti nekje, moraš iti tja, kjer se to dogaja, ne. Dobro, to je zdaj, to je jasno. Vedel sem, da boš to odgovoril, ja, ker to je tako malo klasičen stav. Ne? Ja, ampak to je jasno. Se pravi, če hočeš spremeniti karkoli v politiki, moraš iti v politiko. Jaz nisem politik in ne mislim biti, ne, to sem izjavil in se ne mislim ukvarjati na tak način s problemi, kot se naši politiki ukvarjajo z njimi. Treba se dejansko lotiti problemov, ki jih imamo, ampak ne na ta način, kakor so si ga zbrali. Pa poglej, Goran, takrat se biti trije, ne, oziroma štirje, pač trije no, znanje. No, bilo nas je več, ampak takrat so predstavljali. Ti si bil Leta Tomič, ne? Ja. In bil je tudi Ivo Godnič, ne? Ne, se... bil je Bojan Kranjc. Vem, da je bil Bojan Kranjc, ja. Ja, Ivo Godnič je slučajno mi je prišel. Plus Ivo Bojan Kranjc. Ivo Godnič je prav slučajno mi je prišel in so ga takoj novinarji, vi ste tudi zraven. Pa je bil zdaj zraven, ne? Bil zraven. Ker zdaj ga več ni zraven. Ne, sploh ga ni bilo zraven. On je slučajno mi je prišel. Kaj se, potem ste imeli to tiskovno konferenco, ja. Kaj je odmevno in tako, no, če je drugače zaradi tebe in pa Violete Tomič, ja. Ampak kaj se je potem dogajalo s to zvezo za voljo ljudstva? Mi smo nekako iskali način, kako bi zdaj, ali bomo ustanovili stranko, ne, mislili smo, da imamo precej časa, ne, nismo vedeli, da bojo te volitve toliko hmalj. In potem, ko so... Vi ste računali, kaj na dolgo leto jesena, kako? Ja, tako. In smo nekako pripravljali in program in vse stvari, ki so nekako potrebne, tako da potem, ko... Potem, pa to ni bila, kako bi rekel, nek medijski štos, ne, češ kao, gremo malo medije, pa to, ne. Ste čisto resno mislili? Čisto resno, ja.
čist resno. Mislim, zadeva je taka, da ne peljem kamor več. No. In ti zvrš program, ne? Neposredno odločene, pa tako dalje. To je bil ono totalen tako komunizem pa to, ne? Ne, mislim, da ne. Komunizmu ni bilo neposredne demokracije, delač od tega. Bilo je nekaj vrste samopravljanja. Plemenska demokracija. Kako? Plemenska demokracija, neposredna. Ja. Mogoče, ja. Ne, neposredne demokracije še ni bilo. Na svetu še ne. Razen v Grčiji 2500 let nazaj, ko so se, ne vem, 6000 moških se izbrali na hribu in je vsak povedal svoje. Ne? In tega pol od takrat še ni bilo. Ne? A to čist, mislim, resno ste misli s tem? Ja, resno je. Če je kdo neutralen, ne, pri odločanju je to množica ljudi. Ne? Ne more... to jaz razumem, ampak po mojku, če se to resno misli, tako ja, resno, resno. Življenje. Ja, resno. Mi smo potem, ko smo to dali, ko smo na tiskovni predstavili to, smo začeli resno iskati način, kako bi to neposredno demokracijo dejansko izvajali. Ne? In smo ga tudi najdeli. Kje pa je zdaj ta Bojan Krajnc, ampak tako povem, to ni urednik, ne? Ne, to ni urednik, Bojan Krajnc, tako je bilo Zveze za voljo ljudstva, je bilo tako, da sta bila tam dva zelo močna karakterja, ki sta se skregala in je vsak šel po svoje. To je kdo bil? To je bila Violeta Tomič pa Bojan Krajnc? Pusmo zdaj imeli. Ne, Violeta je pri naši stranki, tako da. Bila sta dva zelo močna, ki sta nekako pripeljala do tega, da je ta zveda šla na tri kose. En je zdaj pri županih, oziroma je pomagal ustanoviti stranko županov. To je kdo? Pustimo imena, ker je brez veze. Ne? Sumim, da to je Renšek. Lahko sumiš, lahko ugibaš, nekakor je nima veze. Glavnem, druga je pač zastala v nekem ciklu, ne, in so ostali Zveza za voljo ljudstva. Mi smo pa iskali način, kako bi dejansko to sprovedli, in smo potem iskali stranko, ko smo najdeli način, kako neposredno demokracijo dejansko speljati. Pa veš, da me to, mislim, zdaj, bez zamere, no, ti, ko ti spuštem povedal, pa to me vse malo mod, da se šli zdaj, bom rekel, k tej demokratski stranki. Ne? Ja. Mislim, k temu, kako bi rekel, k to malo smrdi, ali diši, ne, rečem, diši po Desusu, ne, ta Franc Dinovšič, ne. No, ampak nisem si mislil, da boste vi šli ravno k njemu, ne, lahko bi šli recimo komu drugemu, na primer. No, jaz bom čist ti bom povedal, kako je bilo. Jaz pa Sašo Miklič, to je pa en mlad politolog, ki smo skupaj cele noči pa cele dneve premišljevali o tem, kako speljati to demokracijo neposredno, da bi dejansko vsi ljudje odločali. In sva potem najdla ta način, sva šla od ene do druge stranke. A bi vi bili za to, da bi ljudje odločali? Ja, vse je pogovor sta upravljala. Z vsemi temi, ki so sploh namenili nama 5 minut časa. Ne, to so te manjše stranke. In edini med vsemi je bil Franc Žideršič, ki je rekel... Zdaj več manjših strank že nastaja vmes, ne? No, vse te stranke so vsem smo ponudili, ne? In on je bil edini, ki je rekel ja. In potem smo šli na svet stranke, ki on je rekel, mi smo pač demokratična stranka, ne odločam jaz, ampak cel svet stranke in vsi člani. In je rekel, to je že dobro, ne? In smo šli na svet stranke in je bil svet stranke navdušen na tem. In so čist adaptirali, sprejeli vaš program, neposredno odločanje. Takoj, ker so imeli že v osnovi to, ta soodločanje, soodeležbo pri dobičku, vse te stvari so že v osnovi imeli oni v svojem programu in so potem sam to ukomponirali noter. Pa nimaš občutka, da je zdaj ta Franc Žnidašič nekaj izkušen politik, to je, ne? Da je zdaj bom rekel, aha, fajn, bom izkoristil, zdaj to medijsko prepoznalno, Violeta Tomič, pa gore na Bašćanskem, pa bom cep, ne? Bom kakšen glas zaradi tega več dobil. Mislim, ne. Misliš, da ne? Ne. Mislim, da ne. On je šel iz Desusa ven, tako vsaj kolikor jaz poznam, je šel iz Desusa ven zaradi tega, ker je realci mi rekel, da morajo glasovati drugače, kolikor po svoji vesti. Ja, dobro, to je bila vedno kakšna pika na i potem, ne, tako. Recimo, ja. Tako da, mislim, Franc Žnidašič je zelo pošten človek, no. Ja, malo tako jezen zgleda na televiziji. Jaz sem zelo dober za prebrati karakter in on je zelo pošten človek. Imaš dober feeling? Ja. Poglej, zdaj, večina teh estradnikov, ne, vsaj pa nas, ne, se pojavlja občasno na teh listah, ne, pa tudi drugi znani slovenski športnikov, ne, samo zato, da v bistvu... No, zdaj poplava, letos je poplava. Ne razumem. Letos je poplava, ja. Zato, da zbirajo glasove v bistvu za nekoga drugega ali tretjega, ne. Se strinjam. A se ti tudi počutiš v tej vlogi? Ne, se ne, ker jaz sem dejansko se lotil tega zaradi tega, ker imam nek namen, neko vizijo, kako bi lahko bilo boljše. Ne, jaz nisem šel zaradi tega, da bi se dvignil neko prepoznavnost, ker ne rabim tega. Nisem šel v stranko, ki bi to potrebovala od mene, ker so me tudi drugi vabili. Sem rekel, ne, jaz grem dejansko, grem v to zaradi tega, ker imam rešitev za naše probleme. Ne? In zaradi tega sem iskal stranko, ki bi bila najbolj marginalna, najbolj ob strani, ne? Tista, ki jo noben ne opazi. Samo zato, da lahko speljem tist, kar imam na meni.
Dej, če sem jaz prav sledil, no, ja. Naj bi pri tej stranki, vaši stranki, ne, kandidiral tudi Arto Štern, ne? Oziroma Maja Prašnik, ta tvoja, kako bi rekel, nesojna prijateljica, kako, ne? Ja, baje, ja. Kaj se, kako? Baje. Baje, to ne vem, tako berem, ja. Pa Damjan Murko, pa tako. Ne, za Damjan Murko pa nisem bral, on pa mislim, da popira Jelinčiča, ne? Ja, ne vem, ja, tako je rekel pred kratkim. Ampak to me zanima, a se zdaj ta Arto Štern, a se on, to je bilo kaj restega ali se, ali se, no, se je kaj zgodilo? Artur ima svoje življenje, no. On, pač on je imel izlet v politiko že enkrat, ne, so ga namučili takrat. On je dejansko mislil, da kandidira za predsednika. Ja, ti nisem čisto siguren, da so ga namučili, ali on mislil, ali on mislil, ali kako, no, ampak... Realno, da so ga pošteno namučili. V glavnem, kandidirati mora oni, ki hoče nekaj narediti, ne. Ne, sam zaradi tega, ki pač se pojavljaš. Ne. Denar imate zdaj za predvolilno kampanjo, čeprav zdaj se itak... Koga, če imamo denar? Denar, če imate ne, denar. Ne, denar imamo zelo malo. Zelo malo. Zelo malo. Ti boš investiral, kaj bom rekel, svojega, recimo? Mislim, vse, jaz nimam denarja, ne, da bi v karkoli investiral. Dva para čevlo, malo sem to bral. Mame, ne štir. Ja, štiri, že takrat, no, bo je star intervju, ja, eno leto. Kako, mame, ne štir, ja. Štir čevlo, no, to je že nekaj, ja. Ja. Kako pa, recimo, zdaj, na anketah vam ne kaže, ne, po teh anketah javno, ja. Vesel nisem vam, to drugim, ne, da bi prišli v državni zbor, ja. Ne, ampak verjetno pa misliš, da boš uspel, ne, priti kot poslanc, ne? No, tako je, jaz mislim, da bo ta ideja, pa če lahko saj povem, kaj to zvoli, je. Zvoli, ja. Gre za to, da imamo mi problem, ker politiki bremzajo naš razvoj. In sicer na ta način, ker med sabo obračunavajo in vsi ljudje, ki so sposobni, karkoli pametnega narediti, grejo stran od politike. Zaradi tega nimamo sposobnih ljudi v vladi in zaradi tega se nikamor nič ne premakne. Ne? Poleg tega odločajo tako, kot se med sabo zmenijo in nimamo nepristranskih odločevalcev, ampak imamo dejansko vojake, ki glasujejo tako, kot jim rečejo šefi. Ne? In zaradi tega moramo narediti ta razkol med tistimi, ki iščejo rešitve, pa med tistimi, ki odločajo. Ja, pa zdaj ti sam, kako bi rekel, mislim, lej, se verjamem, da imaš najboljše, ja. najboljše cilje, ne? Ampak ja. Ti zdaj nekako sam rideš v ta politični razred, ne? Ja. Mislim, ne v politični razred. Jaz bi rad dejansko, da pridejo strokovnjaki gor v vlado, no. Ampak strokovnjaki nočejo vlado, ker so politiki. Se pravi, politike moramo umakniti. Nekako moramo pa nadomestiti te politike. To se pravi, če jaz rečem, mislim, recimo tako bom rekel, po domače zdaj povem, ti ja. Greš v politiko zato, da politike izrineš ven nekako. Ja. Ja. In to bodo, ljudje bodo to razumeli, upaš, ne? Ja, lej, s časoma bojo. S časoma bodo. S časoma bodo. A ti tudi misliš, da so to zdaj tako strahovito pomembne volitve? Recimo Katarina Kresale zanj čeka, da so najpomembnejše volitve po ne vem jaz kateri jaz mislim, vojni. Da te volitve so zelo pomembne. Glede na to, kdorkoli bo prišel, ima zelo velike težave, ne? Se bo soočil zelo velikimi težavami, ki jih bo zelo težko rešil, če ne bo sodeloval z vsemi, ki so sposobni prispevati karkoli. Drugi način, da rešiš težave, je, da ustvariš, ne vem, večjo kontrolo, večjo represijo, ne, in potisneš narod še bolj na tla, ne, da ne more čisto nič več odločati. Tako da se bojim, da se zna zgoditi ali čez 2 leti nove volitve, ali pa 8 let nobenih volitev. Bolj se mi zdi ta prva varianta realna. Čez 2 leti nove volitve. Ta varianta ne bo, mislim, da bo fajn, no. Tako da bi bilo fajn, no, da zrihtamo to zdaj. To se pravi, imamo pa zdaj recimo tako, ne, imamo Janšo, imamo Jankovića, imamo Viranta in imamo Pahorja, ja. Ne. Zdaj vi ste, recimo tako, leva stranka, je tako, no? Ja, niti ne, no. Pa recimo, če gledam provinjenco gospoda Žnidašiča, ne. Ja. Ne. Zdaj, kaj pa ti, zdaj, recimo? Zdaj, levi pa desni, to mi gre toliko na živce. No, dobro, ampak recimo, ne, ampak kaj pa ti, recimo, meniš, ne, kdo bi zdaj bil, recimo, od teh, ki imajo res neke realne šanse, da prevzamejo vlado, kdo bi bil, recimo, najprimernejši po tvoje? A od teh? Od teh, ja. Jaz teh. Mislim, da bi bilo najbolje, da se umaknejo vsi. Ja, pa se nišče noče umakniti. Ja, vem, vidiš, ja. Ne, ja, vidiš. Lej, mi imamo 4. decembra možnost umakniti jih vse na stran. To se sva strinjam, ja. Ne, se pravi, izbermo si eno stranko, ki ni politično omadeževana, ki bo, zaradi katere bojo lahko prišli strokovnjaki v vlado in iskali rešitve, ne, ne glede na to, kdo je bel, kdo je zelen, kdo je vijoličen, iskali rešitve za to, da naredimo našo državo spet, ne vem, ne spet, ampak prvič mogoče končno v zgodovini, da bo šlo na gor, da bo blaginja,
ne? Da bomo imeli drugo Švico, tako kot smo rekli 20 let nazaj. Prej si mi rekel eno zanimivo misel, predno je začela se oddaja, ne? Ja. Da imaš občutek, ne? Ja. Da nekak ljudje niso zadovoljni z dobenim, ne? Ja. Teh predlaganih kandidatov, ja. Da nimajo dobrega feelinga, ja. Za nikoga. Ne? Ja. Ja, to je približno tako. Naši politiki niso ne zdravniki, ne peki, ne nič. Ne? To je po mojem, kako bi rekel, no? Če greš ti, če si bolan, greš k zdravniku, čim boljšmu zdravniku. Ne? In vsi dobri zdravniki so zaposleni. Se pravi, samo tisti, ki niso zaposleni, morajo nekam iti in grejo v politiko. Ne? In pol med sabo obračunajo in delajo blokado med strokovnjaki in med dejanskim realnim sektorom, med nami, med državljani, da bi mi to združili in rešili te probleme. Ti to je misliš, recimo, ti to je misliš, da imamo mi v principu slabše politike, kot imajo recimo Nemci, Francozi, Avstrijci, Italijani? Ne, jaz mislim, da politik je nekdo, ki ni sposoben toliko, da bi bil konkurenčen med drugimi strokovnjaki iz svojega področja, ne? In zaradi tega svojega občutka, mogoče nesposobnosti ali pa ne sprejetosti, gre nekam, kjer bo lahko odločil in krojil življenje tistim, ki resnično znajo reševati težave. Ne? In mislim, da bi mogli to počasi končati. Če poslušam dobro, ne? Kaj ćemo voliti gore na Bešćanskega? Najboljše. Kje kandidiraš? V Fužinah, ne? V Fužine pa Zalog. Dobar, tam, kjer je oče živel, pa tam, kjer mama živi. Zadnje vprašanje. Zdaj, če ne boš izvoljen, ja. Pa če ne pridete v parlament, ja. Ostajaš v politiki, ja. Imaš še funkcijo že v demokratski stranki? Ne. Vnaš pa, da jo boš dobil na kongresu, ne? Sploh mene zanima. Sploh ne zanima. Ampak ostajaš v mene oblast ne zanima. Jaz bi sam rad spravil blokado. Kaj pa glasba? Glasba pa skos. Glasba pa skos. Ja. Goran, hvala, da si prišel. Hvala bo. Upam, da se vidimo po, mislim, če boš poslanc, da boš si vzel še čas. Ja, se vidimo, lej. Jaz sem še zmer državljan in zmeri bom ostal. dokler me kakšen lovc, ki ne najde. Dobro. Gledalke in gledalci, to je bilo za danes vse. Vidimo se prihodnji teden ob istem času in ne pozabite, kjer je Bojan tudi požar. Goran, hvala za obisk. Hvala.